Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. To je naša zadnja športna oddaja v letu 2015. Z vami bomo tudi v letu 2016. Je pa to oddaja, ki ima v Sloveniji verjetno najdaljšo tradicijo neprekinjenega predvajanja. Že kar 656 tednov za povrstjo smo z vami. Tokrat pa so v našem studiu, v prvem delu sta z nami karateista, trener in karateist, državni reprezentant Denis Gorenc, Žuja. Z nami v studiu pa je tudi trener hrastiškega karate kluba Bojan Pižmoht. Pozdravljaj. Ja. Mogoče najprej za uvod v besedo. Čisto na kratko, zgodovina hrastiškega kluba. Smo že o tem govorili v tem studiu, ampak verjamem, da so ljudje že malce pozabili. Sem jaz tudi. Glavno v Hrastniku je začel na idejo Bidermana Marjana iz Rimske. Smo skupaj trenirali v Celju, v Polulah. On je dal idejo, da bi v Hrastniku odprli klub. Meni je rekel, če izrihnem telovadnico, telovadnico sem pripravil. Mi smo odprli klub 70. leta. Začeli delati. Maja meseca smo že začeli trenirati, ampak uradno smo bolj oktobra začeli. Ne? Smo trenirali, sam Bidija ni bilo, samo nekak ni dal iz Celja venet. Mi smo trenirali, čakali, daj Bidi, Bidi, Luci, rekel, še imaš čas, daj. Potem smo pa šli na, kaj bo profesor Tani Šuko, kaj je vsake tukaj lep. V Zagrebu smo šli na seminartija, pa so bile borbe tudi pred Slovenijo med Hrvaško pa to. In nisem mogel nastopati, če nisem bil trener kluba. In je rekel, Bidi, jaz sem trener Hrastnika. Pa je bilo pa trener, ne, pa je bil v redu. Vse pametno to naredil, ne. In potem je bil reprezentant Slovenije, ko so bili trenerji in iz Hrvaško. Ampak za malenkost smo naši zgubili, za malenkost je šlo. In potem pa še nekaj časa čakal, je pa prišel Hrastnik treninge voljati. Videli se mu je, želje je mu veliko, ne, videli se mu je pa, da mu manjka, ko bi rekel, v drugih športih znanje, da je teka to, to se upili v karate, v karate je vse, atletika, bidlanje, preklonje, telovadba, gimnastika, vse je umešano noter. Ne moreš biti dober športnik, če tega ne ovladaš. Če gledaš klasični karate, tam tega ni treba toliko, ampak če gledaš športnega, pa moraš vse to delati. Da ga činač. Vi ste? Jaz nisem. Jaz sem že čisti penzin, jaz sem sam dober čukar. Ampak takrat v mladosti ste se jo, z drugimi športi ukvarjali? Ja, sem bil. Atletiko sem treniral, plavanje sem treniral, jahal sem konje, pa take stvari. Vsega vraga sem delal. Na ptujskem koncu? Na ptujskem koncu. Veslal sem pa tudi, koliko se je dal zraven prideti. To pa že v Hrastniku? Ne, še tam na Ptuju. Torej ste veliko športov dali skozi. Kdaj ste pa prišli v karate? Kdaj ste začeli pa aktivno karate trenirati? To je bilo pozno. To je bilo pa aktivno 69. leta. Uh-huh. Ampak sem že 65. že prej treniral. V Alžiru, da sem bil sem tam. Ker sem videl, za koga se gre, sem hodil tjene treninge, sem plačal, pa sem šel na trening. Vsak trening je bil drugačen, pa drug moj star noter. Tako da sem veliko stvari čisto bilo kontra učil. Uhum. Ampak je nešto najdi to trajalo, nekje je bilo, ne. Malo muskofira, malo tega, malo lune stvari. Dovolj žiri je bilo to dal. Pozno, ne, zdaj začnejo, ne vem, nekateri že pri petih letih, ali pa že prejiš. Ni tako pozno, če lahko računamo, da sem jaz 12. letu že žužic treniral. Na Ptuju, v Mladiki. Prej sem delal rodno telovadbo, pa je pa naša mamica, pa njena sestra so bile proti. Dakle, take li drobižiki, da je za telovadbo, je sam za take, ne. Pa sem me spravil ven, fotra pripričal, da me je potegnil ven, pa sem šel jaz pa na džužic. Ampak problem je bilo to v Jugoslaviji, ker ni nismo džužica trenirati kratko. In sem mogel jeti na policijo, da sem dobil politično dovolenje. Aha, se ni dovolilo? Ja, mlad sem bil, pa sem šel jaz na policijo. Sem se tja prijavil k onemu šefu, pa sem prišel noter, bojim, da bi deti. Tako le mi gledal, šta ti te imaš? Bala recijeven. Pa sem pa začel govoriti. Pa bi je napisal. No, mojega fotra je napisal. Rekl, ako ne dozvole, samo ti mene pozvali, ja ću to srediti. Tako da ste lahko potem GGS? Ja, je bil pa en ambasador iz Dunaja, slovenski, v ambasadi delo pa je bil, prišel takrat
v Slovenijo, pa je v Hrastniku, na Ptuju živel. On je pa v telovadnici učil, v mladiki, jiu-jitsu. In potem je čez dober let pa nekje šel, so ga spet klicali, so ga tako mačken droben. Bil pa dober, zelo. In je velika razlika? Ogromna. Karate, jiu-jitsu? Ja. Prijemi so bili taki, ko so zabrali na udarci, razimo v kolk, kolena, v bok, so bili, to smo delali včasih. Pa pa to v karatetu delaš, ne, sem drugače. Drugače, ne. Drugače, ne, ni. No, kako se pa potem, kdaj ste postali trener tudi v karateju? Kako se je razvijal ta karate v Hrastniku? Zdaj vem, da je v zadnjih letih zelo uspešen. Sestre, kako že, Urša in... Ja. Barbara, so zelo dobre. Naša dva gosta tudi zelo, ne? Potem se nam bo še eden pridružil. Kako se je razvijal karate? Mi smo bili pod Budokaj center Zagreba, smo bili mi prijavljeni tam in smo tekmovali Slovenija, Hrvaška, pa Bosna je bila v tem sklopu, tudi ekipno. In smo, vsak teden smo imeli tekmo med sabo. To še prej v Jugoslaviji? Ja, v Jugoslaviji. Treniral sem pa rad v presilno, zato ker je Bidermanu se ne dal več, je šel v Rimske, potem sem bil presilno, da sem jaz delal. Jaz sem rekel, da jaz ne moram trenirati, jaz sem prišel, da sem treniral, drugo me ne zanima. Ampak, najstarji sem bil, do danes. Preveč je to. Predolga doba? Ja, predolga doba, ker se generacije menjajo, pa problem je tudi tako, ne? Ker takrat sem bil jaz mlad, in so bili mladi z mano. Zdaj sem bil težek penzionist, pa so mladi z mano. Ta generacijska razlika. Ja, se pozna. Ampak na nek način pa s tem ostajate potem mladi, ne? Ja, ker se enkrat star, se čez dalje mlaj na zemlji, ne čez dalje stari. No, bova še potem nadaljevala, moramo dati tudi še Denisu besedo. Denis, ti si že bil v našem studiju gost, ampak dej, vseeno, povej, kako si se pa ti srečal s karatejem? Ja, jaz sem prvo treniral rokomet. Na dolu? Na dolu, ja. Na dolu. Ti si Dolan, ne Hrastničan, nekako? Tako, ja. Dolan, ja. In pač hmalo sem ugotovil, da ekipni športi niso bili za mene, zato ker ne maram, da sem odvisen od koga. In pa sem se odločil, mislim, sošolka mi je rekla za karate. In od takrat naprej sem ostal prvo. To je že zdaj dolgo, ker so deseto leto. Si prišel do kakšnega pasu? Do Rjavega. Rjavega? Prvi, ki je. Nočeš še polagati. Nočeš še črnega, je kako? Ja, za črnega je treba veliko kat trenirati, jaz pa nisem glih najbolj navdušen nad katami. Tudi sicer v Hrastniškem klubu ne delate tako na katah kot na borbah? Ja, mislim tako, no, pač jaz sem imel ta privilegij, da sem si lahko zbral in če bi si zbral kate, bi pač delal večinoma kate, tako jaz sem si zbral pa borbe zaradi. Ti je bolj všeč to? Ja, dinamičnost pa. Kaj pa je težje? Ja, nekateri kataši pravijo, da so kate težje, da je več fizične moči. Meni je to malce nerazumljivo. Vsaka stvar je pa svoje težka. Mogoče je pri borbi bolj kondicijsko naporno, pri katah pa bolj psihično, ker je veliko več razmišljanja. Ful malenkosti je. V borbi se malenkosti spregledajo, v kati pa teh malenkosti ne moramo spregledati. In tudi sodniki se mi zdi, da imajo težje nalogo v katah ali pa v borbah. V borbah se recimo vidi udarec, pri katah so si pa nekateri zelo podobni, pa je treba odločiti, kdo je zmagal. Ja, v višjih kolih, naprimer, ne vem, polfinale, finale, ko so že res vsi sami dobri, na kakih večjih, na primer, evropskih ali pa svetovnih, je res težko odločiti, kdo je boljši, ne. Včasih zmaga potem ime? Velikokrat, ja. Velikokrat, ne. To je sicer pa potem krivično. Ker pri borbah pa verjetno ne glih ime, ne. Ja, tudi, pač, če si ti svetovni prvak, bo veliko lažji dobil točko, kot en, ko je, naprimer, tako kot smo mi, naprimer, Slovenci ali pa Francozi, naprimer, ne. Francoz bo veliko hitrej dobil točko, kot Slovenc. Ali pa na sodniško je lahko Slovenc boljši od Francoza, zdaj dam primer Francoz, pa bo vse en dobil Francoz, ne. Veliko je odvisen od imena, vse posod.
Denis, kaj šteješ za svoj največji uspeh? Je to recimo srebrna medalja na Balkanskih igrah, to je bilo tudi naše nagradno vprašanje, ne? V katerem športu si osvojil to. To je bilo zdaj pred kratkim. To je bil največji uspeh. Pač imel sem še, bil sem še tret na svetovnem pokalu za mlajše, ampak se ne more primerjati s tem rezultatom. In konkurenca tu? Ja, imel sem, bila je močna konkurenca, imel sem 4 borbe. Do finala nisem, mi ni niti eden dal točke, pač vse sem zmagal na nuli. V finalu sem pa delal proti Hrvatu, se pravi domačinu, ki je bil v Balkansko Dubrovniku. Zdaj sem delal izenačeno in sem po sodniški odločitvi izgubil 3-2. In kako si ti to videl, tisto sodniško odločitev? Kaj si pričakoval? No? Jaz se pravim čim manj izgovarjati na sodnike, ampak vsi so rekli, da je bilo pač... Prevično? Ja. Da je domači teren prevagal? Tako je. ampak zdaj res, da je ta drugi je vedno tisti, ki je poražen. Ne? Tako je. Prvi poraženec za nek način, ampak ne, srebrna medalja ostaja. Si šel na medaljo na tem balkanskem prvenstvu? Ja, sem tudi trenerju oziroma sekretarju reprezentance Miha Tokovačiču sem takoj, ko sem dobil listo, sem obljubil medaljo in sem pa to obljubo tudi izpolnil. Uh-huh. Je to naporno? 4 borbe, je to na en dan? Ja, vse je v enem dnevu. Ja. Naporno je zelo, ja, ampak sem bil pripravljen in fizično in psihično. Poznaš, si poznal recimo svoje nasprotnike? Si se s kom že kdaj spopadal? Z dvema, ja. V polfinalu z Bosancem in finale z Hrvatom. Je to prednost, če ga poznaš, ali je bolj na slepo? Ja, to je pa čisto odvisno od človeka. Naprimer, marsikdo, ki bo poznal nasprotnika, pa bo vedel, kaj nasprotnik dela, se ne bo zato upovršt. Naprimer, ne bo upal narediti izga, ker bi drugače naredil. Pri meni pa to ni pač problem. Jaz tudi, če poznam, delam svojo borbo. In... Uh-huh. Denis, ti spremljaš verjetno tudi nastope na teh reprezentančnih turnirjih ali pa na mednarodnih turnirjih. Tudi nastope Trboljčanov. Ne? Ja. Tudi tam je uspešen, ker je te klub. Pa ti, kot tekmovalec v Hrastniku, opažaš razliko v recimo sami tehniki Hrastnik Trbole? Zdaj mi, laiki, ne opazimo. Ja, v borbi je to zelo težko upast, ker se udarci ne razlikuje. Mogoče smo mi, naprimer, sploh Hrastničani, malo bolj tehnično podkovani, ker tudi stili so, naprimer, Shotokan je veliko moči, veliko več moči se uporablja. Vi imate Shotokan? Mi imamo Shitoryu. Ja, Hrastnik od Trbole ima pa Shotokan. Shotokan, tako. In mi smo mogoče malo bolj tehnično podkovani, ampak v borbah se to ne vidi, v katah pa itak imamo različne kate. Pač, so različne kate? Ja. In ko sodniki ocenujejo, morajo biti te kate enotne po eni verziji ali vsak klub ima lahko svojo? Ampak sodniki morajo potem biti seznanjeni? Z vsemi katami, tako je. Aha. Zato so, je več rangu sodnikov. So sodniki, ne vem, državnega, ko lahko sodijo samo na naših, na državnih. So pa svetovni sodniki, ki pa morajo vse obvladati, morajo poznati vsako kato. Uh-huh. No. Zdaj, Denis je verjetno čisto dobro razložil, v čem je poglavitna razlika. Je treba še tukaj dodati, recimo, med Hrastniškim pa Trboljskim klubom, no? Ne, to je, jaz vedno rečem, ti moš prijeti gledati trening trenerja, pa gledaš njegove borce. Razmišljanje trenerja se odraža na tekmovalcih. Ker kad ti prideš na tekmo in točno vidim, kjer trener je treniral, ker poznam način, kako je on razmišljal. Če ga ne poznam, ga pridem vedno gledati. Zato, da vidim, kako on razmišlja. Potem se lažje proti njemu borim. Svojimi. Če ne vem, kako razmišlja, nisem siguren toliko. In to vpliva pol na tekmovalce tudi. Ne pa od tega boš pomagal, do tega moraš pomagati. To ni tako. Način razmišljanja in način borbe. Zraven tega so še sodniška pravila, ki se vsak ki par let zamenjajo in moš ti način treninga spremeniti. Ker se spremenjajo pravila, način treninga spremeniti, način nastopa v borbi se mora spremeniti in to, ki treniraš 3-4 leta eno stvar, potem moraš to popravljati. Velik časa vzame. In zdaj, če vi, če gremo malce še nazaj, bi ste dejali, sem že malo starejši upokojenec, delam z mladimi fanti, dekleti.
Imate vi naslednika v klubu, je kdo, ki bo, recimo, ki vam lahko že pomaga? Ne. Pomaga vedno starejši po sobi. Problem je bo vedno to, vsakega, ki sem jaz računal, da bo vstal, je šel iz Hrastnika. Ker Hrastnik je mehen kraj, srednje šole so druge, posle je več druge in grejo drugam. No, stane v Hrastniku. Fertik je. Je pač tako, ne. Trbovce me laže. 4 srednje, 4 osnovne, 2 podružnične. Potem ostane oni doma, pa se iz doma vozijo drugam na šiht. Naši grejo pa ven. V tem je velika razlika. In, ko bom jaz šel, ne vem, kjer bo prevzel. Ker vse tiste, ki sem rečel, da ne vem, da bojo v klubu nekaj naredil, so počas nehali. Tako da zdaj to tele, ki sem računal, videl, da se ne dan neče računal. Tako dolgo bom delal, bom delal. Pa pa, če bojo sami tako pametni, bojo delali naprej, koliko so se naučili, da ga bo pa hodo. Recimo, treneri gredo, ne, odšli pa sta tudi sestri Urša in Barbara v Trbovlje. Ja. Kako pa vi to, recimo, sprejemate kot trener? Vi ste ne nazadnje bili tisti, ki ste nekako ju trenirali vsa ta leta, ne? Ja, to je vedno tako, ne. Močni klubi vedno vlečejo dobre tekmovalce k sebi. In to, da so oni okoli njih se zainteresirali... Je razumljivo. Pa, to je čisto razumljivo. One še vodijo v gimnazijo, tukaj je športna, ne. Prijatelji tam dobijo... V Hrastniku so samo razrečili tere, ki niso toliko trenirali, niso bili toliko zainteresirani, da bi z njimi delali. So pa šli tja. Vse, ki sem videl že, ker so me začela malo takole kontrirati, pa to, ne poslušajo, se jim ne da tako delati, sem točno vedel. Ne, pa sem videl brac, ki je tako naredil, ne, sem nekaj vedel, koliko je ura. Ne. Sem jim se rekel, da sem se prekaj se rekel, sem rekel, če nočeš men, šibi, ne rabiš pri men biti. Kako pa je to urejeno, recimo, pravno? Pa nas v karateju tega ni, da bi lahko pa sam nariš pogodbo, toliko in toliko let ne smeš, ne? Uh-huh. To imaš pravico. Ampak za koga bi jaz zadržal ljudi? Ja. Za koga? Treba bi ne odločitev, ne? Vse to ne. To, jaz nisem profesionalc, ne služim s tem neč, delam prostovoljno, pa drugim na hrbet skako. Za koga, če hoče, jet ne gre. Uh-huh. S tem, ki jaz pošljam stran, imam eno oviro manj v klubu. Ko gre stran. Zato, ko en mi ne kontrira, pomeni, da bom manj slabe volje, bom se lahko drugim več po svetu. Koliko pa vas je, mi dva bova potem še v nadaljevanju malce več govorila, ko se nam pridruži še tudi Ardit. Koliko pa vas je trenutno, ki redno hodijo na treninge? Tam od 14 do 18 redno hodijo. Se to suče iz leta v leto približno okrog te številke? Ne, to smo mi počte stoji pač 50, 60, pa to. Vse je odvisno od trenutne generacije, ki pride noter. Ne? Mi smo že velikih, ne, to, enkrat sem jih pobral, 28, 29, samih tekmovalcev. Košarka, rokomet, so prišli k njim, na torbo, na to, kombi bo prišel po tebe. 28 tekmovalcev, ki sem jaz imel jih, ki so dobivali medalje, so mi odpeljali. V enem šolskem letu. Tako da sem imel, prej sem imel nekaj čez 54, 56, pa sem imel pa 20 tam, ne. In kako gledate na prihodnost karateja v Hrastniku? Zdaj, dobro, težava je, ste dejali, ni vzgojenega trenerja, ne, ki bi nekako prevzel ali pa vam pomagal ni, v klubu. Ni ljudi, ki bi ostali. Ki bi ostali, pa ni ljudi, ki so interesirani, da bi čas vložili v to. To je 3-krat na teden trening, več? 6-krat. 6-krat? Ja. 6-krat na teden je... Ja. Lahko pa te. Pa tekma. Zdaj tega, ker ljudje imajo šolo, imajo druge obveznosti, in lahko prije, kde hoče. Sam se moraš žati iz govornika. Uh-huh. Ne? Ker ne moreš. On ima šolo, malo del popovdne, on ima tam eno stvar za narediti. Ne moreš vedno na trening prijeti. Zato imaš pa tako razporedito in lahko priješ. Takrat, ker si prost. In treningi so popovdne? Ja. Vedno v telovadnici? Ja, razen enega je v športni dvorani. Sam, drugi pa še v dvorani. Osnovni šoli, kdo je reka. Ja. In ob kateri uri? Ja, dva. En je ob 16:00 v telovadnici, ponedeljek,
v petkih po peti, to takrat jih največ pride. Potem je torek ob sedmih, sreda ob sedmih, petek pa sobota je pa v petih. Torej, če kdo želi se vključiti, kdaj je ali pa pridružiti, da bi začel trenirati karate, kdaj je tisti primeren čas? Ponedeljek pa petek. Ponedeljek, petek, takrat ja. Vpisujete nove člane. Ne, je mi kaj... prosimo enkrat, dvakrat na let, neč več, ampak takrat se da prijeti najlažje noter medunek, pa vidiš, če boš lak zdržal, če boš zdržal, probaš. Jaz vsakrat, ko prijeti, bi se opisal, ne, ti naredi 3-4 treninge, pa všel, če ti gre. Zazuj se, pet noter. Pa boš videl, ne? Ko bom jaz pobiral, ne vem koga, če od tega ne živimo. Probi, všel, če ti leži, če ti paše, treniri, če ne ostane, bi kaj drugega trenirati, ne? Bi bilo drugače, če bi bil karate reden na olimpijskih igrah? Ja, mislim, da bi bilo. Se bi veliko spremenili. Tudi verjetno okrog financiranja, množičnosti. Status, ker je olimpijski status je čist nekaj drugega kot evropski svetovni. Ne? To je veje, da je to najvišji status. Vsake 4 leta se gre. In tudi financi se drugače gledajo na to. Mi smo drugorazredni, mogar smo visok, ker je tega drugorazredni zaradi tega. In svete. Se hoče videti malo tako. Uh-huh. Bog daj? Toliko so zafurali, bom mesti, da jaz ne vem, če bom doživo. Po pravici pogledano. Mi že mogli biti pred več kot 25 leti. Smo že minute sprejeti, pa so zafurali. Zafurali, ne? Škoda, ja. Ne? Veliko škoda so nadeli. Pak tako je v življenju. Še besedo ali dve o financiranju. Kako se financirate pred občinskih razpisov? Ja, pred občinskih razpisov se prijavljamo. Pa fehtamo denar, ne? Je še kaj takšnih, da dajo? Ja, moraš imeti ljudje, ki je poznan, ne, pa nas Habrl pomaga veliko. Uh-huh. On je ogromno se poznan naredil, ker je finančni, smo lahko veliko tekmo naredili. Drugač bi bilo to pol manj. Uh-huh. On je predsednik? Ne, on je predsednik za športne zvede, od danes uh-huh. leta naprej. In pomaga? Ampak on je tak, ki je za šport, on je bil sam športnik, je bil futbol ali pa to. Ne. Oče, Barbare in ja, Oše. Ja. In je drugače to. Pa če Tonino imate verjetno tudi, ne? Ja, Tonino imamo 12 evrov po pol na mesec. Letna je 125 evrov. Mm-hmm. Zdajemno 10 delov, prije 12 evrov po pol. Nijemo nobena vrnina, nobene stvari. Mm-hmm. Sam če Tonino. In lahko praktično vse tekma in treninge. Glavno to vse poberejo. Za tekmovalce gre v znar, ker ne moreš drugače. Če Tonino moš plačati štartnino, ne? Prvo voze pa take stvari. Uh-huh. Tudi vi vozite? Jaz bolj redko. Moje so drugi šoferi. So, ne? Ja. zahvaljujem se vam za obisk v studio. Zdaj pa nam se bo v drugem delu oddaje pridružil Ardit Rošiti, ki ni iz Hrastnika, ne? Pridružil se je iz Lucije, če se namoči v našemu klubu, ne? Ja. No, pa bo več sam povedal, ne? Točno tako. Ja, hvala vam. Ne, hvala se. Evo, v studio nam je naš naslednji gost pripeljal oziroma prinesel tudi malce morskega
občutka po morju, kajti Ardit Rušiti prihaja iz Lucije. Ja. Čeprav danes sem prišel iz Ljubljane. Iz Ljubljane, ja. Ja. In kako se nekdo, ki je iz Lucije, počuti v Ljubljani ali pa v Hrastniku ali pa v Kisovcu? V Ljubljani sem se počutil dobro, ker tudi moj kolega trenira isti šport kot jaz, pa zaradi tega so se oba zmenila, da bi naredili ene priprave, ker imamo evropsko kmalo. Uh-huh. Pa on je tam že precej domač, ker tudi obiskuje šolo tam, oziroma faks. In, ti jo se je razkazal? Mi je razkazal, ja. Vse smo lepo šli gor in dol malo. Mi je pokazal, kakje se mladi ljudje nahajajo tam, pa tako. V Hrastniku pa sem zdaj prvič. Pa se že počutim domač, se že počutim domač, v redu. Ja, nič nijem nobenega. Tu v Kisovcu pa tudi čisto v redu, ne? Čisto v redu, je. Ja. Prihajaš iz Lucije, ja. In tudi v Luciji si začel trenirati... V Piranu, pač mislim... O Piranu. Pač, ja, pač tam smo vsi blizu, pač 5 km razlike, pa občina Piran. No, ja. Ja. In kdaj si začel trenirati, pa zakaj? Pri 6 letih točno, zaradi brata. Pač tudi sem bil bolj agresiven kot mlad, kot sem bil mali. Pa me je zelo privlačilo to, pa sem si rekel, da bom probal, ker seveda tudi sem se zgledal po starejšem bratu. Pa... Ne, če brat trenira, ne? Bom, ja, pa še jaz, ne? Bom še jaz. Je tudi oče mogoče, mama, kdaj je trenirala kakšen šport? Ne, nisem nič. Ne. Mislim, oče bil pa nogometaš. Uh-huh. Pri kakšnem znanem klubu? Ne. Piran? Žal, ne. Ne. In zdaj, od tistega časa si vse skozi treniral samo karate, je še kakšen drug šport? Samo karate sem treniral. Samo karate? Ja. Te ni nikoli potegnilo? Pa šel sem probat tudi, recimo, Muay Thai. Pa kickboks, malo tako, ampak resno pa karate. Kako pa je razvit karate v Piranu oziroma v piranski občini? Pač kot po druge po Sloveniji, precej v redu je razvitno. Smo ene 2-3 športnika v Piranu, ki so malo bolj v karateju in tako. Uh-huh. Kako pa to, da si se potem odločil, da se boš pridružil v hrastniškem okolju? Pač, se nismo več toliko razumeli v Piranu, so postali neki problemi, se ni dalo iti čez to, na silo pa tudi ne gre in ker sem z njim že tudi dosti časa prijatel, pa se zelo dobro razumem z Denisom, mi je predlagal, da bi se tle pridružil, pa da bi lahko tekmoval na tekmovanjih, pa se udeležil v pomembnih tekmovanjih, rabim klub, pa sem odgovoril, da bi se rad pridružil, ja, da čim prej rešim to. Pa tako, no. Pa sem se pridružil. Pa ni bilo nobenih težav. Ni bilo nobenih težav. Tle so me zelo lepo sprejeli. Tam sem tudi se vse uredil. Nič ni bilo težav. Zdaj smo vsi v dobrih odnosih. Oba sta pa tudi reprezentanta, ne? Ja. Ja. Kako si ga ti spoznal, Ardita, preko karateja? Ja, prvič smo se spoznali na pripravah reprezentančnih in kako smo se razumeli. Nekaj let? Ja, že 3-4 leta nazaj. Ja. Uh-huh. In kako bi ga ocenil kot borca zdaj, jaz ta vidva v isti kategoriji? Ne. Ja sem v višji. Ti si v višji. Ja. Ti si v kategoriji? Do 67 kg. To so še mladinci? Ne, član. Že člani, ne? Ti pa? Jaz pa do minus 75 člani. Mora tako paziti za kilograme? Ja, trenutno je bila na primer pred evropskem, mislim pred svetovnim v Indoneziji in pred balkanskem je bila že taka kriza, da sem mogel celo savno shujšati, ker pač je težko držati tako nizke kile, ne? Obada imamo isto probleme s tem, ampak pač zdaj gremo na dieto in... Ti to kaj pobere potem moči? Pa mislim, da so zdaj zelo dobro naredili, da imamo vaganje nekaj dni prej, pred kakšno pomembno tekmovanje, pa med tem pa si naberemo vse potrebne moči. Greš na kakšne šnicle, ne? Ja, kaj pazita na prehrano? Ja, oba pazijo precej na prehrano, ja. Ne jeste vse, ne vem, pice pravijo, da niso priporočili, ampak so dobre, ne? Zdaj dobro, v Santa Luciji, ja. Se mi zdi, imate zelo dobro pizzerijo. Ja, dobro pizzerijo. Tam greš mislim. Mimo kar tako, da mižiš? Ne, zdaj več nijem problema, zdaj sem se navadil. Nekaj. Ker jaz sem tudi pač, nekaj časa sem pustil karate, pa sem se vrnil pred kratkim. Sem imel tudi
veliko več kil. Ne? Pa sem prišel zdaj, sem vse uredil in sem se priključil in zdaj nijem več problemov nič. Nimaš več problemov s pico ali kako? Ne, za to prehrano nepriporočljivo. Ne? Ja. Poleg karateja je potrebno, okay, zdaj prej je trener dejal, da športnik v karateju mora biti seznanjen z vsemi drugimi športi. Ne? Delaš tudi na drugih športih, zdaj ne vem, je veliko atletike, gimnastike? Ja, ja. Pač, v karateju tako, če se ukvarjaš rekreativno, je karate čist dovolj, če nameravaš dosegati rezultate na državni ravni. Mi pa, ko smo že pač, v bistvu že vrhunski športniki, glede svetovnih in evropskih, dosegamo tudi medalje na mednarodnih. Ravno pa seveda tudi trenirati še druge, naprimer atletika je zelo pomembna zaradi eksplozivnosti. Jaz imam to srečo, da obiskujem fakulteto za šport. In, najprej si gimnazijo v Trnovo? Ne, najprej sem logistično šolo v Celju. In sem mogel narediti še dodatni predmet, peti predmet, da sem lahko prišel na fakulteto za šport. To ti je uspelo? Ja. In imam to srečo, da se mi pač, kaj je na tej fakulteti toliko podarka na športu, se mi ni posebej treba kondicijsko pripravljati, drugače pa naredimo, naprimer, tako kot smo imeli zdaj priprave, smo naredili tudi trening za moč, naprimer fitness trening, potem atletika, tek. Potrebno je veliko športa še zraven, ja. Kaj pa ti? Si kje že študiral, doštudiral, si kje končal že srednjo šolo? Zdaj končujem četrti letnik pomorske šole v Piranu, oziroma bolj točno Portorož. Portorož, ne? Ja. Zanimiva šola. Ja, pač, zanimiva je, ja. Boš potem pomorščak? Ne bom pomorščak, ne. Ne. Ko boš končal, kaj greš kaj naprej? Nisem se še odločil, ampak se še, oziroma se še odločujem, bom se videl, ne hitim nič. Pa. Ne. Ti si bil tudi na tem balkanskem prvenstvu, ja. Kako je bilo? Ja, imel sem pet borb. Pet borb, to je zelo veliko, ne? Prve dve borbe sem zmagal, pač nisem imel nič problemov. Proti Srbu sem imel prvo borbo, sem ga zmagal z avtomatom 9-1. Drugo borbo sem imel Bosanca, sem ga zmagal. Na to sem imel reprezentante iz Kosove, kar celotno borbo smo delali nič, nismo se noben ni nobenega. Pa na to zadnje sekundo, dve, naj bi on mene dobil z nogo v telo, pa je dobil dve točke. In ti meniš, da to ni bilo, ne? Pač, vse se nočem izgovarjati na sodnike, tako, pač, tako se počutim. Na, če bi pa prišlo do sodnikov, bi jaz zmagal, ki sem ga jaz stiskal, jaz sem bil tisti ta agresivnejši, dominantnejši. Na to sem imel reprosaž, ker je prišel on v finale. In s prvo borbo sem imel, se mi zdi, da reprezentanta iz Srbije spet. Pa sem ga zmagal 6 ali celo več, 6-0. In na to sem pa imel Odločilno za tretje mesto proti Hrvatu. Spet domačino, ne? Domačino, ja. Na to pa smo delali 2-2. Veliko je bilo vprašanj. Ampak bil je domačin, ne, pa na sodnikovo bo odnesel. In je medalja pomorsko odplavala, ne? Ja. Peto mesto je pa še vsem lep uspeh, ne? Pač, jaz nisem zadovoljen, ker vem, da sem zmožen dosti več, ampak je v redu. Zdaj sem tudi šele postal, mislim, član, pa bo počasi. Bo počasi prišla tudi medalja, ne? Ja. Barbara in Urša sta bili tudi na tem prvenstvu? Ja, na balkanskem, ja. Če se ne motim, tudi Smola, ne? Peto mesto je kako? Peto mesto Urša. Sicer je to super rezultat, ne? Da se razume, ne? Ja, ampak, ja. Malce manjka za medaljo. Ja, to peto mesto vedno boli. Pač, ker veš, da si imel priložnost in drugače, če zgubiš repasaž, kot če zgubiš finale, ne. Drugače, ne. Ja. Tuk, tam imaš še vedno medaljo, repasažu pa ne. Tvoji največji uspehi doslej? Je to peto mesto? Ne. Mislim, da pač to se šele zdaj, sem šele postal član, tako da tu niti ne bi zdaj uvrščal neke uspehe, ker niti nisem imel še tekem, ampak mislim, da kot mladinec, zdaj ne bi vedel točno ker, ampak sem imel 3 medalje svetovnega pokala. In sicer 2-krat v Umagu na Hrvaškem in 1-krat v Salzburgu v Premier ligi. In mislim, da bi to v Salzburgu v Premier ligi bi dal kot največji uspeh. Največji uspeh, ja. Ne.
Zdaj se v Ljubljani pripravljata, ja, ne kot v organizaciji reprezentance, ampak sama, čisto sama. Sama, ja. Pomaga, mislim, da Hrastniški klub, ali kako gre, kako je šlo s tem? Ne, mi smo se sami organizirali, pač trener nam je, ponudil tudi, da bi se pridružili treningom in tako, samo ki smo si tudi mi naredili en plan, pa smo se držali tega plana. In kje trenirata? Pač imamo kolega, ki ima trenira v klubu v Ljubljani in ima tudi svojo telovadnico, Ključe, in ima jo odprl in smo trenirali. On je kataš, drugače, imela smo delala svoj borbaški trening, on je delal pa svoj kataški. Sta sparing partnerja potem, je to kaj uvira, sta v kilah malce različna, ni, ne? Ne, ne, pač tukaj majhna razlika je, da jaz, na primer, na reprezentančnih pripravah sem nekaj časa treniral z kolegom, ki je v kategoriji do 84 kg in je bilo mogoče malo vire, mera smo pa isto, mislim, tudi višina. In približno enako, ne? Ja. Tehnika je pa zelo podobna, glede na to, da Ardit prihaja iz, recimo, piranskega licijskega kluba. Ja, pač borbaši, kot sem že prej povedal, nimamo glih razlike. Ja. Tako da, ni. Gde. Se kaj kregata, kdo dobi točko? Ne. Ne. Gresta to na nož? Ne, ne. Mislim, mi se zelo dobro razumemo in zaradi tega naredimo. Zaradi pač tekmovalnost je, ja, tekmovalnost novedna. Treniramo pametno. Pametno, da se ne poškodujete. Ja. Pripravljate se za evropsko prvenstvo, ki bo? Kje? V Cipru. Kdaj? Mislim, da drugega ali pa tretjega gremo, pač startamo, ampak februarja. Ja. In sta pa oba že gotova, da gresta, ne? Sta reprezentanta. Ja. In tvoje pričakovanja? Jaz pričakujem medaljo in mislim, da jo bom. To bo članska konkurenca? Kako? Ja. Članska konkurenca. Ja. Ja. Greš kar na medaljo? Na medaljo, ne, ne glede na to, da si čist frišen. Ne, ne, ne zanima. Jaz verjamem vas in mislim, da bom dobil medaljo. Da boš dobil medaljo. Mislim, da imam nekaj v sebi, kar drugim primankuje in to bom izkoristil. Ampak to bo pa verjetno pa res več držav, bistveno več držav, kot je bilo na balkanskem prvenstvu. Ja. Torej, konkurenca še močnejša. Še močnejša. Sploh poznaš tiste svoje, ki so v tvoji? Poznam, ja, več ali manj. Več ali manj poznaš. Poznam. Kaj pa ti? Veš, ja, na medaljo? Definitivno na medaljo, ja. Pač gledam to, kako treniram z Arditom, tudi vem, da je tudi on zmožen, isto tako kot jaz. Oba dva smo v vrhunski formi trenutno. Uh-huh. In se najverjetneje 100% bo medalje. In mimo grede, kje živita v Ljubljani? Živita v kakšni študentski sobi? V stanovanju živim jaz z kolegi, Ardit pa prije hmen, pač, da treniramo. Ker mu ti skuhaš, recimo, ne? Skuham, ne, seveda. Razvajam. Zna kuhat. Zna. To je velik del vsega tega, da prihrane, mislim. Prihraniš, ne? Zagotovo. Ti tudi znaš. Ja, ja. Včasih, ne, v mojih letih, ko moja generacija, ne, so nam punce kuhala. Ne, ja. Ne, kako pa je to zdaj, v zdajšnjih časih? Znajo kaj? Ja, če so prisotne, one so. Znajo. Zna. Znajo. Znajo. Pa ja, mislim, jaz sem. Mislim, ne znajo, hočejo tudi. Ja, odvisno, koliko smo priden, ne. Ja, te skuhajo tudi. Če so pač ustanova, pač zraven nas, seveda, skuhajo. Okay. Recimo, bomo zdaj pri kuhi ostali, pa gremo na nagradno vprašanje. Zelo težko je bilo, ne? Denis Gorenc je na balkanskih igrah osvojil srebrno medaljo. To je točno, ne? Mi smo pa vprašali, v katerem športu. Zdaj mislim, da so skoraj da vsi odgovorili v karateju. Mogoče pa koga zavedlo to, da smo mi v tisti oddaji, kjer smo zastavili nagradno vprašanje, gostili Vesno Ojstršek, še eno odlično nekdanje športnico, pa zdaj trenerko v namiznem tenizu, da so nekateri napisali v namiznem tenizu. Mi bomo zdaj šrebali, povedali bomo samo, da je odgovor pravilen ali pa nepravilen. Ne? In če bo nepravilen, ne bomo pokazali, kdo je naredil napako. Pa prosim ti, prvi žrebani prejme bon za celodnevno kopanje v rimskih termah. To je pa res lepa nagrada. Prosim, žrebaj prvega. Bomo pogledali, če je pravilni odgovor, ne? Ja, v karateju, ne? To pa je Borislava Štrukelj, Krašna 31A, 1225 Lukovica, ne? Torej, imajo Lukovici tudi klub karateju, kaj veš tam mogoče? Ne, ne bi vedel. Tudi jaz ne, ne.
To je prva nagrada. Denis, zdaj pa ti drugega žreba, drugi pa prejme bon za dve pici v piceriji Čebelica iz Lake. To je pa tisto, kar ne športniki ne bi jedli, ne? Bomo pogledali, inače pravilni odgovor. Ja, tudi v Karateju. No, ti si pa nagrado dal v Hrastnik, Sabina Zajec, trg Franca Kozarja, 16B, 1430 Hrastnik. Evo. Sabina, čestitke. Nagrado dobiš po pošti, takole. Zdaj imamo pa še tretjega. Tretji žrebani prejme praktično nagrado spletne trgovine Loparis.si. To so pa krogle za balinanje, ne? Tako da precej lepa nagrada. Po to nagrado bo pa treba priti kar k nam v studio. Prosim ti, žrebaj. Denis Gorence na Balkanski jezovi v Karateju, ja. Ta nagrada gre pa v Trbole, kako lepo danes vse po mestih razdelimo, ne. Nada Mak, klek 11420 Trbole. Mimo grede iz Licije ni prišel nobeden odgovor, ne. Da. Evo, zdaj pa še četrta nagrada, izjemoma četrta tudi, je pa tale Mikica, ki jo pa poklanja nekdanja ena najboljših svetovnih igralk namiznega tenisa, zdaj pa selektorka slovenske reprezentance Vesna Ojsteršek. Torej, nekdo bo dobil to nagrado, pa ti žrebaš te, ne? Torej pa dopisnica. Vprašanje. Ja, karate, to je pravilno. Matic Bizjak, rovišče 15282 Sava. To je pa občina Litija, ne? Tako da smo pa res razdelili nagrade čisto po vseh teh bližnjih občinah. Takole. Zdaj imamo pa novo nagradno vprašanje, ki se glasi. Januarja bomo na televiziji ETV izvedli 10. ali 3. izbor najšportnik ETV. Torej dovolj je, da napišete številko 10 ali pa 3. Eno od tega je pravilno. Prvi žrebani prejme bon za masažo v kozmetičnem salonu Petra iz Lake. Masaža pride vedno prav, ne? Ja. Jaz upam, da bo ta poslala odgovor. Drugi žrebani prejme bon za pico v piceriji Dimnik Trbovlje. Tretji žrebani pa prejme bon za kosilo v hiši domačih okusov Prčop na Podkomu. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV, Loka pri Zagorju 22, 1412 Kisovec ali pa kar po elektronski pošti na etv@elektroprom.si do 12. januarja. Torej, dva tedna imate čas. Jaz upam, da boste odgovor našli, če bodo malo pobrskali po naši spletni strani. Jaz vama želim medaljo, ne? Najlepša hvala. Pa da bi punce še kaj skuhale, ne? Da ne bi bilo trebno kuhati kar naprej. Torej, uspešno leto 2016, ne? Najlepša hvala. Najlepša hvala. Ali bi tudi vi radi prejemali tedenski spored televizije ETV in nagradna vprašanja? Potem sedite za računalnik in nam to sporočite prek elektronskega naslova etv@elektroprom.si. V teh prazničnih dneh in sploh zimskemu času primerno je športnih prireditev nekoliko manj kot sicer. Večina ima tako imenovani zimski premor, obdobje med prvim in drugim delom tekmovalne sezone. To pa se pozna tudi v našem uredništvu, kamor prihaja prispevko manj kot sicer. A nič za to, krajši premor bo dobro del tudi nam. Zato danes le krajše poročilo splavanja in za ostale tekme 8. kroga druge moške košarkarske lige, v kateri so Hrastničani na gostovanju v Grosuplem doživeli še en visok poraz. Gostitelji, še donedavno prvoligaši, so bili občutno boljši tekmec in zmagali 108-77. Urh Durnik z 22 točkami in Jure Gune s 17 sta bila tokrat najbolj učinkovita strelca v razglašeni hrastniški ekipi, ki jo v nadaljevanju prvenstva čaka težak boj za obstanek v ligi. Plavalni klub Ilirija je v Tivoliju organiziral plavalni miting, ki sta se ga udeležila tudi najboljša trbovska plavalca, brata Tilen in Žiga Šindler.
V dopoldanskih nastopih sta nastopila suvereno in se z osvajanjem stopničk uvrstila v popoldanskem nastope, kjer so se plavalci pomirili na izpadanje. Dopoldan sta osvojila Žiga 2 zlati medalji na 100 prosto in prsno, Tilen srebrno medaljo na 100 prsno, na 100 prosto pa je bil četrti. Najboljših 8 se je na 50-metrski razdalji pomirilo tako, da sta vsakič izpadla 2 plavalca v spektaklu pod reflektorju, pod reflektori pa sta prikazala jeklene živce in si priplavala nastope tudi za medalje. Tako je Žiga nastopil v finalnem obračunu na 50 prsno in 50 prosto. V prsnem plavanju je bil najboljši in osvojil prvo mesto, v prostem slogu pa je moral priznati premoč Gašperja Štiha iz Olimpije. Tilen pa je osvojil tretje mesto na 50 prsno in dopolnil uspešno bero medalj bratov Šintler, ki sta na najboljši možen način zaključila uspešno leto trbojskega plavanja. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej športni oddaji. Lepo praznovanje vam želim in bodite z nami tudi v športnih oddajah v letu 2016. Pa srečno!